prislala vam močan fat burner iz serije Celo korijo fat burnerju. In sicer gre za fat burner brez stimulansov, torej ne bo razbijanja srca, ne bo pospešenega dihanja, živčnosti, nespečnosti in pa utesnenosti. Naravni izvlečki semen, rastlin, rjavih alg skrbijo za to, da vsa energija, ki jo pač črpamo iz maščobnih zalog, se spreminja v toplotno energijo, s tem nam kontrolira nivo sladkorja v krvi ter deluje termogeno kljub temu, da ni stimulansov. Še ena zelo pozitivna lastnost tega fat burner je, čeprav je brez stimulansov, zavira apetit ter izboljšuje prebavo in presnovo. T7 izboljšuje in pospešuje prebavo, ubija lakoto in posebuje nekaj mineralov in vitaminov, ki so močni antioksidanti, ki skrbijo za naš trdni imunski sistem. Se pravi, spet hujšamo zdravo. Moje mnenje izdelko, zadeva funkcionira. Sam sem sprobil dve tablete zjutri, dve pred vadbo. Super zadeva, ker nima stimulansov. Sem pa pazil za eno posebnost. Zjutraj recimo, ko sem šel brez treninga, vzel prej dve kapsule. Čutiš neko energijo, neko kurjenje dobesedno notri v telesu. Sicer že imam rdeča lička, ampak imel sem še bolj. Od dve majice sem mogli se privlešiti. Rad bih sam.